Sedaj smo spletli tako daleč, da imamo na vsaki od štirih igel po dve zanki. To pomeni vse skupaj 8 zank. Sedaj lahko odstranimo označevalce in odrežemo vomnico. Kajti sedaj nam preostane samo to, da potegnemo vovnico skozi vse zanke. To lahko naredimo z kvačko, jaz pa raje delam z iglo. Tako. In sedaj pogledamo, če se je tukaj končalo. Bomo naložili zankice na iglo, takole v to smer. Tako. Naslednji dve sta tukaj. Še zadnji dve, tako, oziroma predzadnji dve in zadnji dve na tej igli. Ko naložimo še zadnji dve, potem samo potegnemo skozi zgornji del nogavice in na notranji strani pošijemo. Takole. Malo povozimo slalom, tako kot zmeraj. Sedaj je potrebno pošiti še vse te nitke. Da se nam slučajno kaj ne spara. Pa še tukaj in tukaj. In ko to pošijemo, obrnemo našo nogavico. In vidimo, da je pripravljena za to, da jo obujemo.